Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Caddy z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 170.250 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnjo kljuko, ima zadnji spušni lonec z rahlo površinsko korozijo, vendar je še vedno v dobrem stanju. Zadnja prema je brez poškodb, rezervoar goriva je brez poškodb, prednje levo platišče je brez poškodb in je v odličnem stanju. Tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila prav tako brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo platišče brez poškodb, pneumatike so letnik 2023, katere imajo 6,10 mm profila, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče prav tako brez poškodb, s pneumatikami letnik 2024, katere imajo 6,79 mm profila, zadnji odbijač vozila tudi brez poškodb, zadnje desno platišče brez poškodb, s pneumatikami letnik 2024, katere imajo 6,61 mm profila, desni prak vozila je brez poškodb, te prednje desno platišče tudi brez poškodb, s pneumatikami letnik 2024 in katere imajo 6,25 mm profila.